Marsikdo se sprašuje, kaj je smisel življenja. Ni važno, a v katerem življenjskem obdobju, ni važno, ali smo srečni ali nesrečni. V smislu življenja se sprašujemo, ko imamo že vse stvari. Ko imamo uspešno službo, imamo lepo družino, imamo zdravje, smo se zgradili neko življenje, a ne, in potem se še vedno lahko sprašujemo, kaj zdaj? Kako naprej in kam še zmeram, kakšno vlogo imam jaz v tem življenju. Posebno se tudi sprašujemo takrat, ko stvari ne gre po našem planu. Ko izgubimo stvari, ki so nam drage, kakor smrt ljubljene osebe, in stvari nam ne grejo ravno najboljše. In spet ponovno se sprašujemo, kaj je smisel življenja. Zakaj smo vrženi v to situacijo, zakaj smo vrženi v ta svet? Kakšno vlogo moramo igrati, kdo nam narekuje to vlogo. Vsa ta vprašanja nam prihajajo in to so taka globoka eksistenčna vprašanja, ki niso vedno ravno prijetna. In za tega tudi iščemo ta smisel življenja, odgovor na to v kakšnih filozofijah, religijah, ali pa si ustvarimo nek svojo idejo, ali pa mislimo, da nima nobenega smisla in vidimo bolj zelo na črn način in na nihilističen način. Torej, vedno, kako mi živimo, živimo mi zato, ker si imamo, predstavljamo nek smisel življenja. Igramo neko vlogo, neko situacijo, ker če ne bi imeli neke ideje, kaj je smisel življenja, potem ne bi bilo smisla delati, živeti, ljubiti, biti dober človek. A ne, kam vse to smisel? Za koga? Za kam? Ampak, da lahko odgovorimo na to vprašanje, treba tudi se najprej vprašati to, kaj je sploh eksistenca, prej govorimo o smislu te eksistence. Ampak eksistenca ni samo ta, to, tukaj, to življenje, ampak moramo to razširiti v malo bolj v splošnem smislu, kar tudi vključuje prejšnje življenja in vključuje prihodnje življenje. Tako da moramo najprej odgovoriti na to vprašanje, ne? Kaj je življenje in kaj je preko tega trenutnega življenja. Ampak verjetno nimamo ravno pogleda zdaj v prejšnje, prihodnje življenje. Lahko pa dobimo tudi že neke modrosti, neke znanja pri ljudeh, ki so živeli tukaj v tem življenju že zelo dolgo časa. Na posnetkih, na YouTubeu, se lahko tudi najde posnetkov starostnikov, ki so stari 100 ali več let. In njih se je vprašalo, kaj za njih smisel življenja, oziroma kaj, če so veseli, če so obžalujejo in kakšen njihov nasvet za nas. In to so zanimive izpovedi, ampak nekaj, kar je prišlo do malo neke skupne točke, je to, da vedno opozarjajo, da moramo biti dobri do drug drugega. Da smo radodarni, da smo prijazni. Najbolj se mi vtisnil spomin neko gospa, ki je bila 102 let stara in je živela na svojem naslonjaču in je pripovedovala o svojem življenju. In je rekla, da zdaj ona sedi in je srečna. Ona je srečna, ker ima lepe spomine. Spominja se v svojega življenja, v otroštva, lepe stvari, ki so se dogajale, dobre stvari, ki jih je naredila. In ima tudi nekaj obžalovanj. In se nerada spominja te obžalovanja, ampak so precej prisotna. In se ta gospa na tem naslonjaču nima več prijateljev okrog sebe, tistih iz tistega obdobja. Vsi so že umrli. Imaš samo še neko sorodstvo, ampak teh ljudi je vedno manj in manj. Tako da na koncu ona ne more več, tudi zaradi zdravja in starosti, doživljati novih lepih dogodkov. Ampak je ostala predvsem zdaj sama in svojimi spomini. Drugi primer je bil tudi en gospod, ne, ki je tudi imel dosti vredo lepo življenje in je rekel, kako še zmerno obžaluje nekaj, kaj se je zgodilo 80 let nazaj, ne, ki bi 20 let star.
In je rekel, da se je njegov oče odpeljal iz enega kraja, ne vem, vredno je 1000 km, da je šel pobrati svojega sina. Ampak on, sin, ni hotel iti s svojim očetom, ker se je odločil, da je raje s svojimi prijatelji. In oče se je potem odpeljal nazaj. Torej, njegova vožnja 1000 km je bila zaman. In za ta sin, 80 let kasneje, to zelo močno obžaluje. In tu mu je ostalo globoko v svojem srcu, to globoko obžalovanje, kako je takrat mislil, da tisti trenutni prijatelji so bolj pomembni kot oče. In tukaj je bila neko obžalovanje, ki mu je ostalo v življenju. Torej, vidite, da tele starostniki lahko že nakažejo, kako bomo mi začutili sadove svojih dejanj. In na koncu, ko umremo, vse te stvari tudi vzamemo s seboj. Zdaj, ti starostniki ne morejo več narediti novih, dobrih del, ne morejo zdaj iti ven pa pomagati drugim. Zdaj lahko samo še sedijo in začutijo sadove svojih dejanj. Če so bila dobra dejanja, in bojo to se spominjali, in to bo osrečilo njihovo srce. Če so naredili slabe dejanja v svojem življenju, se bodo tudi s tem soočali. Tako da biti star je tudi blagoslov, ker lahko že opazujemo, kakšno naše srce. A je srce čisto, a je jasno, a je veselo, a je srce z kakšnim obžalovanjem ali ne. A je bilo življenje dobro živeto? Ker to stanje starostnikov je zelo pomembno, ker daje že nek vstop, nek pogled v naslednje življenje. Kakorkoli to je, bomo mogli se soočiti z neko resnico, z nekim filmom, ki se nam predstavi pred nami in se bomo mogli videti v tem filmu. Tako da imamo malo občutek, da vidite, da sadovi naših dejanj bodo prišli. Sigurno. Če ne bomo že opazili v tem življenju, jih bomo v naslednjem. Zdaj, vsa ta življenja, ne, obstajajo in obstajajo. To je velika debata. Ampak vse okrog sveta je bilo prepoznano, da je nekaj preko tega. Ljudje imajo, tisti, ki so blizu smrti, oziroma ki so bili klinični mrtvi, so imeli doživljanje nebesa ali nekega drugega sveta. Zdaj, vsak lahko drugače to imenuje, kaj je to drugi svet, ampak je neko doživljanje izven tega telesa, teh zapisov in posnetkov in izpovedi jih je veliko, ki se jih tudi najde na internetu. In tu prihajajo iz vseh koncev sveta, vseh verskih ozadij oziroma konteksta. In teh zgodb je neverjetno veliko. In vse te zgodbe, kaj imajo skupnega, je prav to, da imajo ta občutek, da je doživljanje še zmeraj prisotno. Da je neko, eni pravijo temu duša ali zavest ali neka pozornost, ki, ali pa um, srce, ki se odpre, včasih vidijo svoje telo, ki tam leži na postelji, in se tudi predstavi posnetek njihovega življenja. In se bodo potem soočali s stvarmi, take kot so, take, kot so bili. Tam ni noben sodnik njihovih dejanj, kot sami. Ne bojo mogli reči, ne, tega pa nisem naredil, ker se vidijo v svoji situaciji. Vsa dejanja, ki smo naredili, dobra ali slaba, bomo občutili. Pravijo tudi, ne, da se tudi občuti občutko drugih, ki so bili deležni naših dejanj.
Če smo koga užalili, bomo mi tudi tu začutili to žalost in prizadetost tega človeka. In zdaj, kakšno stanje bo zdaj po smrti, je prav stanje, ki smo ga si sami ustvarili. Če smo se ustvarili dobro, bomo dobro želi. Če smo ustvarili slabo, bomo malo slabše to začutili. Um ima neko srce ali zavest je res neslično nekaj večjega, kot so samo to v nekem tem telesu. Če ne bi bilo nekaj več kot to telo, potem ne bi mogel imeti nekaj telepatskega doživljanja. Se ne bi mogel spominjati prejšnjega življenja. Ne bi mogli razumeti um drugega. Ampak vse te stvari se dogajajo. Otroci se spominjajo prejšnjih življenj. Branje misli je mogoče. In tudi ljudje vidijo, kaj v naslednjem življenju. Kaj je po tem telesu. In to je zelo pomembno videti, da kaj mi pravimo eksistenca in življenja, ni samo to v tem telesu. Če mislimo, da je vse v tem, samo v tem telesu, potem mi napačno mislimo, da lahko vsa svoje misli in svoje slabe dejanja skrijemo za tem telesom, da noben ne vidi. In ker mislimo, da noben ne vidi, da se lahko skrijemo, potem lahko se zgodi, da delamo zelo slabe stvari. Lahko začnemo ubijati, lagati, zavajati ali kradati, ker to delamo z nekim telesom, ki si vzemamo kot moje. In mislimo, da noben ne bo opazil. In ta zid, to telo, v katerem mislimo, da se lahko skrijemo, je pravzaprav krhek. Pripada temu svetu iz mesa, iz elementov. In bo se razkrojilo, bo izginilo. Svoje dejanja in rezultat sodobe naših dejanj bo nam pa potem opazno, ne samo nam, ampak bo transparentno do vseh drugih zavesti ali duš, ali kakorkoli hočemo to imenovati. Potem se vse odpre. Potem vse jasno. Ker pravzaprav nikoli ni bilo skrito, je bilo vedno odprto. Ampak v tem času, ko smo bili zelo absorbirani na svoje telo, mislimo, da lahko delamo, kar hočemo, da lahko kontroliramo svoje življenje in smo potem brezobzirni do drugih, nasramni in potem lahko tudi še kaj slabšega iz tega naredimo. Lažemo, grobo govorimo ali pa celo s fizičnim dejanjem, kot sem že rekel, krademo ali celo ubijemo ali močno telesno poškodujemo drugo osebo. In to je potem tale napačni pogled, ki se držimo. Ko človek opazi, da stvari je veliko večje, kakor to telo, kakor ta svet čutil, bo bil zelo previden, kako deluje v svojem življenju. Bodi pozoren, da moramo živeti z krepostjo, z vrlino. In najbolj temeljna vrlina je, ki mora upoštevati vsak človek, je, da nikoli ne ubija, da nikoli ne krade, da nikomu ne škodi drugemu na nek neseksualni način do sebe ali drugih, da ne govori napačno, to, da se ne laže, da ne obrekuje, da ne govori grobo in da se izogiba alkoholnih pijač, ki bi lahko vodi človeka v nepazljivost in se prekrši, izgubi popolno kontrolo nad seboj. To so fundamentalna pravila. To človeka obdrži v nekem zrelem položaju. Ampak to ni dovolj za srečno srce. Človek se mora naučiti srce razviti in odpreti. Ker če mi vidimo svet samo s temi čutili, je zelo omejeno. Navezujemo se na specifične stvari, ampak te specifične stvari imajo svojo naravo odhajanja in odhajanja. Ne moramo kontrolirati. In se navežemo na te stvari in te stvari se spremenijo
izginejo in nas prizadene. Torej, to pomeni, da um, srce je zelo omejeno. Tudi če se fiksiramo na nek čutni objekt, bo to srce omejeno. In ta fiksiranost lahko se povzroči neko poželenje ali podpor in jezo in sovraštvo. Mi pa moramo srce razvijati na tak način, da je čim bolj odprto. In kako je lahko odprto? Z radodarnostjo, s prijaznostjo, s sočutjem, z odpuščanjem, toleranco. Vse te elementi, vse te stvari, ki odpre srce, vse te stvari, to stanje uma, ki ne zahteva ničesar, ki ni specifična, ampak je univerzalna in odpira, opušča, je brezmejna. Te kvalitete moramo razvijati. In ko te kvalitete razvijamo, se potem srce vedno bolj odpre. Temu mi pravimo nabiranje nekih zaslug v tem življenju. Z delovanjem, delanjem dobrih del se nabiramo zasluge. In zasluga ne pomeni, da bo zdaj nam tam nekdo poplačal vse to, ampak zasluga pomeni, da bolj ko stvari opuščamo, bolj srce odprto, osvobojeno. In ko umremo, to vzamemo s seboj. In kolikor je srce odprto, kolikor je srce bolj svobodno, toliko višje stanje gremo. Toliko bo življenje nebeško. V nasprotnem primeru, bolj ko imamo se absorbiramo na čute in smo polno poželenja ali jeze, sovraštva, bolj srce je omejeno. In bolj ko je omejeno, bolj nas potiska dol. Bolj smo depresivni, bolj smo žalostni, bolj se bojimo, bolj smo v neki tesnobi, bolj je vse nekaj bolj črno, bolj smo zaprti v tist majhen svet, jaz, jaz, jaz. Bom še dal še eno primerjavo. Predstavljajte se v neki situaciji, ki je neprijetna. Zdaj, včasih se spomnimo lahko, da je ta situacija popolnoma razjezila ali povzročila nek velik strah, tesnobo. In kasneje, ko smo začeli malo meditirati, pa razvijati pozornost, in ko smo se znajdli v neki podobni situaciji, se nismo takoj ujeli v to situacijo. V neko neprijetno situacijo, na primer. Smo to obdržali, smo to videli z neko perspektivo, neko z jasnostjo, se nismo dovolili, da se takoj ujamemo v to zadevo, da se takoj ne zasužnimo to zadevo. Torej, se nas toliko ne oprime, imamo neko distanco in tudi, če se mogoče razjezimo ali se če se pride do kakšnega poželenja, se kar hiter ujamemo in se ne dovolimo, da se še bolj potopimo v to zadevo. Torej, v tem primeru je um že kar razvit. Čez čas, če mi ne razvijemo te pozornosti in se soočamo z neprijetnimi situacijami, potem se vidi, da um je postal postopoma šibki in tudi naša reakcija potem bo šibka. Se hitro dovolimo, da se ujamemo v ta čutni svet. Torej, če vzgajamo pozornost, bolj se krepi. Če ne vzgajamo pozornost, se te mišice pozornosti začnejo slabšati, postane bolj šibke. In enako je tudi velja za nebeška stanja. Toliko, koliko je srce močno in trpežno, pravilno razvito, toliko svet bo nebeški. Ampak tudi, koliko traje ta nebeški svet, je odvisno od dejanj, ki smo jih naredili v tem svetu. Če smo delali veliko dobrih del, torej pomeni, toliko smo mi napolnili baterijo, ali toliko smo si naredili skladišče hrane v sebi. In
mi bomo uporabljali to baterijo ali ta zalogaj hrane toliko, kolikor imamo. In to pa zato, ker v nebeškem svetu je zelo težko ali skoraj nemogoče delati več dobrih del, več zaslug. Je že prekasno. V drugem svetu lahko samo uživamo v sadovih svojih dejanj. In zato nam nebeška bitja, tisti, ki imajo kontakte z njimi, vedno spodbujajo, da delamo dobra dela, čim več. In se čim bolj izogibamo ali sploh ne delamo slabih del. Ne delati slabe dela, delati dobre dela. To pomeni še enkrat, a ne, da delamo z neko prijaznostjo, da pomagamo, da smo sočutni, da se postavimo v položaj druge osebe in začutimo njihovo bolečino. Torej, da imamo neko simpatijo, empatijo in da smo tudi radodarni. Da se ne držimo samo stvari zase, ampak da vidimo, da so ljudje, ki potrebujejo stvari, veliko bolje, kolikor mi. Da priskočimo na pomoč. In da tudi, če se kakšna krivica zgodi, da opuščamo. Da smo tudi tolerantni, da ne sodimo. In na tak način se razvijemo to zaslugo. In bolj kot to razvijemo, daljše bo potem bo nebeški svet in veliko bolj prijeten. Ker vsi mi začutimo srečo svojih dejanj že tukaj in zdaj, kaj šele potem, kasneje. Tako da bi lahko rekli, da smo mi vrženi v ta svet, da delamo dobre dela. Ker kasneje bo to malo težje. In kaj bi bil smisel življenja potem? Smisel življenja je prav to, da smo dobri, da delamo dobre dela, da živimo v kreposti in pomagamo drugim in spodbujamo druge, da živijo v kreposti. Da zadržujemo te čutne potrebe, to poživljenje. Da se ne navezujemo toliko na stvari tam, v ta materialni svet. Poglejte, kaj se dogaja z svetom, v svetu, ki je popolnoma absorbiran na čutni svet. Absorbiran na materialni svet. In smo popolnoma zasužnjeni. In ko se svet spremeni, ko ne gre ravno po naši volji, se mi ustrašimo. Se bojimo, ker vso to kontrolo smo mi dovolili dati svetu in svet ga svojo pot in se mi ustrašimo, ker je vse postalo izven naše kontrole. Svet je izgubljen. Svet je izgubljen, ki ni nobenega zaupanja. Ni nobene več vere v neki več, v to zavest, v to srce. Mi vidimo samo v stvari, ki so nam čutni, ki so nam pred nami s temi očmi in s temi ušesi. Ne vidimo pa naravo zavesti. Ne vidimo naravo srca, uma. In zatega, ker nimamo več zaupanja do tega, zaupanja do drugega, pomeni, da začnemo mi stvari kontrolirati. Svet je tako zdaj absorbiran v to kontrolo, da človek že niti več ne ve, da sploh pobeg iz tega obstaja. Drugi nas kontrolirajo, v zameno mi kontroliramo njih. In tukaj se potem vrti ta cikel. Zatega je bi vabim pravzaprav, da je boljše stvari pustiti take, kot so, tiste, ki niso v naši kontroli. Torej, te stvari, ki so del čudnega sveta. In začnemo kontrolirati tisto, kar je v naši domeni kontrole. In to je naš um. Torej, da se poglobimo vase. Da se vprašamo v svoji vrlini in v našem svojem srcu. Ker edino to je važno. To življenje je pravzaprav le test. In bojo vedno bolečine, vedno bojo kakšno žalost, vedno bojo izzivi. A vse to nas testira. Vse te stvari, bolečina, nam prinaša več razumevanja.
Če ne bi čutili bolečino, ne bi čutili drugega človeka, ne bi bili sočutni. In iz bolečine se veliko, veliko naučimo. Razvije se potem modrost in razumevanje. Razvijamo tudi razumevanje, da pri navezovanju in pri neki jezi in čudnem poželenju prinesejo negativne posledice. Torej, bolečina nas lahko veliko nauči. Torej, ja, so neprijetne stvari. Vidimo se potem tudi, da ima tudi nek svoj izvor. In ta izvor lahko spoznamo. In ko ta izvor izgine, tudi vse bolečine in neprijetnosti izginejo. Torej, človeški svet je svet, kjer se mi učimo. Svet, v katerem se lahko duhovno razvijamo. In to ni zdaj svet, v katerem bi mogel zdaj biti vladar, kralj in sveta in kontrolirati druge. Vsi mislijo, da smisel življenja je, kako zgraditi visoko kariero, kako zaslužiti veliko denarja, kako biti slaven. Ampak vidite, da vse te stvari niso ravno v naši kontroli in vse te stvari bomo izgubili. Torej, svet, smisel življenja v tem svetu je ravno nasprotno. Ne kako stvari dobiti, ne kako stvari zgraditi, ampak kako opustiti, zrušiti nekatere stvari in našeti tisti res pravi mir. To bo nam vodilo v lepo, bolj prijetno naslednje življenje. In z razumevanjem se potem tudi lahko ves ta cikel tudi popolnoma prekine. Živimo v tem času, ko smo zdaj polni strahu, polni depresije, ko smo včasih izolirani, ko imamo občutek, da smo izgubili neko kontrolo. Zdaj je pravi čas, da res pogledamo vase in se spet vprašamo, kaj je smisel življenja. In upam, da te besede pomagajo in da se bomo znali postaviti na noge in videti v neki ponovno, popolnoma novi perspektivi in res delati nekaj na sebi. Torej, da razširimo ljubezen do sebe, ljubezen do naših bližnjih in do vse ostalih. In naj vam to prinese čim več sreče in polno mirja. Srečno!